želite umakniti iz mestnega vrveža in razvajati svoje okuse, pridite v gostišče na Klancu v Medvode, kjer vam bodo postregli s pestro kulinariko slovenskih jedi in vam ponudili tri menije za zaključene družbe v vrednosti 6, 7 ali 8 evrov. Prostor je primeren za romantično večerjo, zabavo s prijatelji ali za večje skupine, ki jih najbolj navdušuje meni za 6, 7 ali 8 evrov. Poleg okusne hrane si lahko v njihovem kotičku Slovenija privoščite tradicionalne domače proizvode. Na Klancu so poskrbeli tudi za tiste, ki po okusni večerji ne bi šli naravnost domov, saj imajo za vas pripravljena prenočišča v tipičnem podeželskem stilu. Vabim vas v gostišče Slovensko tradicijo na Klancu v Medvodah.